Menso počinice za počitek je za zabavo, da se malo s prijatelji vidim, pa da ni šole. Čim več vrednosti z družino, pa da bi pomagal starim staršem. Itak se moramo pa tudi malo učiti, pa malo moramo še vedno delati. Bo z mojo najboljšo prijateljico hodili ogledati muzeja in da bojo pekli palačinke. Je zelo fajn, hlevo se dobro počutim, živaljo se zbližam. Me razveseli, če sem žalosten v gozdu, pa uživam v naravi. Bom prvič odšla na Fuerteventuro in se zelo veselim. Najbolj se veselim svojega rojstnega dneva. To, da bo zopet v Slovenijo prišla moja prijateljica, ki se je preselila v Anglijo. Da bom dolgo spal.